V petek 15. novembra je otroke v vrtcih in šolah širom Slovenije pričakal tradicionalni slovenski zajtrk, ki osvešča o pomenu rednega in zdravega prehranjevanja ter posveča poseben pomen domači lokalno pridelani hrani slovenskega porekla. Vse slovenskemu projektu so se pridružili tudi na dvojezični osnovni šoli Jožefa Košiča na Gornjem Seniku v Porabju, kjer so pred zajtrkom pripravili krajši kulturni program. Valentina Novak, učiteljica slovenskega jezika, je o dogodku, ki že četrto leto zapored poteka na tej šoli, povedala. Slovenski zajtrk je krasna priložnost za dobro, animirano, drugačne ure, ki so lahko učencem zelo, zelo zanimive. Veliko se pogovarjamo, pekli smo, pripravljali sceno, se pogovarjali o slovenskem zajtrku, sploh o zajtrku, zakaj je pomemben. In tako so nam ure hitro minevale. Tako učenci širom matične domovine Slovenije, kot tudi njihovi rojaki v Porabju, so ob slovenskem tradicionalnem zajtrku zaužili domači kruh, maslo, med, mleko in jabolka. Na dvojezični osnovni šoli na Gornjem Seniku pa so ob tej priložnosti ponudili tudi domače pecivo. Pripravljali smo seveda zdravo pecivo. Ajdovčke smo pripravljali z ajdovo moko. Učenci sestavin, kaj dosti niso poznali, se mogoče okuse, cimet, ingver in tako razpoznavaš sestavine, mešaš in kuhaš, pripravljaš, krati se učiš. Tudi jaz mislim, da je letos res krasno uspelo, da je to bil namen tovrstnega zajtrka, tovrstnega dne, tako da upajmo, da bo tudi tako naprej. Dogodek v zamejstvu sta obiskali tudi Metka Lajnšček, generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru, ter Valerija Pergar, višja svetovalka Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, območna enota Murska Sobota, ki je izpostavila podporo Dnevu slovenske hrane tudi preko aktivnosti učenk in učencev v Porabju. Ker sem svetovalka za šolstvo Slovencev v Porabju, se vključujem seveda tudi v take dejavnosti, kot je tradicionalni slovenski zajtrk, ki se je začel uvajati tudi tukaj čez mejo v Porabje pred 4 leti na pobudo duhovnikov Vilija Hribernika in Dejana Horvata. Šole so seveda z veseljem to idejo sprejele, predvsem dvojezični šoli v Števanovcih in na Gornjem Seniku od začetka sodelujeta pri tej dejavnosti. Letos pa se vključuje tudi osnovna šola Monošter, kajti tudi na Mačarskem ob svetovnem dnevu domače hrane začenjajo uvajati v šole tako imenovane domače tradicionalne zajtrke. Z ogledom animiranega filma o čebelah, predvsem pa z razlago o vlogi čebel v ekosistemu, so povabljeni čebelarji učence seznanili s pomembnostjo poslanstva čebel. Jakob Mađar, terenski svetovalec pri Čebelarski zvezi Slovenije, je ob tem dogodku povedal. Želja vseh nas, tudi čebelarjev, posvetovalcev, je tudi oživiti tukaj v tej naši porabskem delu Slovenije, ki je zdaj več dni železne zavese ni in je prehod omogočen, tudi pretok vsega drugega blaga in tako. Želimo, da bi se tukaj postavil en čebelnjak, učni čebelnjak, da bi mlade spodbudili v čebelarjenju. Ker tukaj je narava še neokrnjena, priložnosti so velike, kot radi pravimo, in veselje verjetno tudi obstaja, vendar je problem najti enega takega primernega, ki bi to poučeval, po domače rečeno, ker ta pokrajina je bila malo tako odrinjena nazaj in sedaj bi trebelo znova oživiti, po domače rečeno. V moji čebelarski zgodovini je letošnje leto najslabše leto, to je dejstvo. Na to vpliva kup faktorjev, vi sami znate, suša je bila neverjetna, dežja nismo dobili, tudi drevje se suši, pol so zmrzali, razne ujme, toča, vse take zadeve. Tudi globalno segrevanje je velik problem za naše čebelarje. Recimo, vi sami opažate, pa vsi veste v tej področju, da dežja je premalo, če pride, so samo nalivi, tako da koristi velike nemamo, še čudo, da narava nekaj da. Ampak čebelari smo taki, pa čebele so pridne, da nekaj sejeno pridelamo, da se posladkamo, ni pa za nas neke ekonomske računice, to je dejstvo. Letošnje leto je nemogoče porazno za čebelarstvo. Thank you.
Svoje vtise o tradicionalnem slovenskem zajtrku so strnili tudi učenci dvojezične osnovne šole Jožefa Košiča. Vesel sem, da to v šoli imamo ta stvar, slovenski zajtrk. Ja, imamo samo enkrat na leto, ampak vsako leto. Pripravili smo veliko z naša učiteljica iz slovenščine, Valentina Novak. Smo tudi pekli ajdovčki, male piškote z marmelado, zelo fini so. Meni je najboljše med in čaj, ker to je zelo dobro in zdravo. Jaz rada imam jabolko tudi, ker je zdravo. Moj razred je zelo rad ima med. Ja, zdravo je res jabolka, moj razred tudi zelo rada ima jabolko. Ob priložnosti slovenskega tradicionalnega zajtrka so na dvojezični osnovni šoli Jožefa Košiča pripravili tudi bogato razstavo medu in druge zdrave hrane. S čebelarji iz Slovenije pa so dogovorili tudi vsebine za nadaljno sodelovanje. Leva, desna in skupaj zapujemo čebelarja.